20-ih letih v preteklosti smo se omejili zgolj na osnovnošolske otroke. Zaradi tega, ker nismo imeli teh znanj, teh veščin, tega vstopa v vrtce, v predšolsko vzgojo in ob 20-letnici smo se odločili, da bi to sodelovanje tudi razširili na predšolsko vzgojo. Vrtec oziroma ravnateljica vrtca Ivana Glinška nam je prišla z odprtimi rokami naproti in projekt smo lahko torej razširili še na to vrsto, na to populacijo. Zelo zanimivi izdelki so bili izbrani tekom tega natečaja. Potem smo razširili tudi to geografsko področje, se pravi, da nismo bili omejeni zgolj z razpisom zgolj na Maribor, na mariborsko območje, ampak na širšo Štajersko. In še ena novost, ki nam je letos uspela, je to, da so izbor del napravili profesori iz pedagoške fakultete Univerze v Mariboru. Kakšen je bil ta izbor? Kaj so bile risbe? Kaj je na risbah? Tako, ne? Marsikaj, glejte, ali gre za poustvarjanje zgodovine, kjer so jim vzgojiteljice in učiteljice to predočile, ali gre za neke predmete iz današnjega življenja, ki njim pomenijo časovni stroj. Odvisno, kako so se v bistvu tega pri pouku in pri pedagoškem procesu v vrtcu lotili. Zadnje, lahko rečemo skoraj tako kot tisto, ne, ko pravijo, daš časovni stroj v neko škatlo nekaj in čez nekaj let odpreš, ti nekaj pomeni. Ne? Točno to, točno to. Gre za čustva, o katerih je govorila ravnateljica in ta čustva iz teh škatel so tokrat otroci potegnili ven in nam jih predstavili.